се слышит поновно. Pa čeprav je bila taka rešitev nekje na dlani. Se jaz prav posebej z novo sezono nisem ukvarjal. Zato, ker z novo sezono se je treba ukvarjati začeti decembra. Tako da očitno bo treba zelo zavihati rokave, sestaviti ekipo, predvsem pa bomo mogli pogledati, kam se bomo spravili igrati. Ker po vsem tem cirkusu, ki se na Jesenicah dogaja, jaz vas zagotavljam, da v Eblu nas ni noben vesel prav preveč gledati. In to bo jasno v prihodnjih dneh. Veliko časa smo zgubili, seveda, zdaj le, prvom pa drugom v občinu zbora. Mogoče je tudi dober zahtev. Ampak mislim, da nas čakajo težki tedni. Tako da upam, da na kogarkoli se bom obrnil, da ne bo izgovoril, da nima cajta, pa da ni ne vem česa, pa tega pa onga. Seveda je pa na dlani eno. Če smo pred 4 letom, še zmeri upali, da lahko ob delujočem klubu masovno poplačujemo stare obveznosti, sem pač prepričan, da to v zdajšnji situaciji, pa seveda v zdajšnjem stanju kluba, kakršno je, to ni mogoče. Tako da se bomo tudi te, bi rekel, finančne reorganizacije ali pa sanacije zelo rigorozno lotili. To pa je, če sem zelo iskren, čeprav pa večino od vas me za enega lažnivca, ampak to pa moram priznati, da to pa smo pripravljeni. In bojo stvari stekle. Definitivno pa niso stekle zaradi tega, tudi ne bojo stvari jasne, kakršne so, kako morajo stati pa zgledati. Tako da, kot sem rekel že prej, današnji ali pa zdajšnji trenutek ni nič kaj bolj resen, kakor je bilo pa pred 4 leti. Popolnoma ista zgodba. Samo majhen bolj euforični smo bili, pa lepšo vreme in dozunaj. Praksa pa življenje pa pokazali. In pa seveda normalno, tudi upniki. Na žalost se z večino ali pa z nikomer ni dal pogoditi tako, kot sem si jaz predstavljal. Dejstvo je, da pred sezono 8-9, pa ne to ne zveni preveč provokativno, nihče imel tako visoke pogodbe in tudi marsikdo po tem jo ni nikoli imel in jo tudi nikoli ne bo imel. Res pa je, da je bilo v tisti sezoni izplačanih honorarjev tam za dobrih 600 tisoč evrov, kar je povprečil solidno. Jaz moram biti preveč stvari gledam skozi plače, zato, ki sem predvsem nekaj odgovoren za 1300 ljudi in vsaka 15 ga moramo imeti na računu 3 milijona evrov, zato da plače damo. Morda se preveč primerjam, ampak pred kakšnemu dobremu tekem so prišli fantje k meni, igralci namreč. Da rekli, da imamo nekaj narediti. Mi bi radi igrali. Razumem, to je njihov kruh, njihov življenje. Nažalost se z Rebolom nismo mogli sestati ravno zaradi te moje bolezni, pa se bova. Dejansko, kot je dr. Ažman rekel, sodelovati moramo in to bolj, kot smo sodelovali do zdaj. Edini v tem je na prihodnost tega izhodiščnega hokeja.
predvsem vse upe polagam na domače igralce. In meni nikoli ni bilo jasen, saj na začetku ne, pa mi je zelo postal jasen, takrat, ki sem dobil, veste, tisti SMS, game over. Žgal je pretežno interes prepela preko vsta šodrsa. Marske je mi več jasen. Skratka, če zelo strnem, v naslednjih tednih se umestiti v eno ligo, zato da bomo kaj imeli sploh započeti. Istočasno bomo pa v principu štartali finančno reorganizacijo, pa kakorkoli se temu reče. Skratka, pravniki bojo imeli del, mi pa tudi. Pa upajmo, da zdaj bo še dvorana od znotraj lepša, pa da bomo dali v bistvu notru na let, enih 22, nedebudnih, ambicioznih jeseničanov, da zašljimo to zgodbo z nule. Ker drugače nam sploh ne kaže. S tem oglasovanjem danes pa je tako. Predvsem vas prosim za potrpljenje pa za sodelovanje. Nič ne rabim tistih 100 dni, ker jih ni enostavno. Upravni odbor pa prosim za isto ali pa še večjo enotnost. Ker samo na ta način bomo lahko ta denar skup napraskali. Ker generalno jaz upam, pa mislim, da je vsem jasno, koliko je slovensko gospodarstvo v riti, po domače povedan. In da bo to zelo težko. Ampak imamo odpornike, jeseniški hokej je blagovna znamka, v katero verjamejo ne samo vi, ampak marsikdo iz drugih koncev Slovenije. In mislim, da je bila ena rak rana hokeja do zdaj, predvsem ta, tukaj se pogovarjamo brez dlake na jeziku, da je, pa ne bi se rad zameril tistem, ki res garajo, ki so zmeri pripravljeni pomagati, ampak da je vsak hotel pri tem v hokeju prestaviti en piskrček, majhen, velik, večji in neko korist dobiti. Nažalost, ne bo šlo. Tudi del teh pritiskov, kjerih sem bil deležen, je bil izvan zaradi tega. Zato, ker so pač nekateri bili odstranjeni od vira simboličnega, srednjega ali pa velikega dohodka. Nažalost, za to ne bo prostora. In kar pripravite se na to, da kogarkoli bo povabil v sodelovanju, ga bom prosil, da se deluje volonterstvo. Jaz vam zagotavljam pripravljen odbor. Vseh 4 leta, ki smo v bistvu delali skupaj, nihče ni dobil enega samega tolarja. Jaz sem zagotavljam, jaz sem dobil od tega kluba 3 bunde, pa še tiste sem mogel sam na 5. Pa mogoče kakšen pir v VIP-u. Pa še tist pir smo na 5. Tako da mislim, da smo s svojim lastnim vzgledom pokazali, kaj pričakujemo in kakšen bo način dela. Mi se moramo pa zdaj vsi fokusirati predvsem na fante, evo, tamle v zadnji klopi sedijo, zato da jim bomo v bistvu omogočili, da bojo lahko se pripravili in nastopili tudi v ligi, kateri so oni dosvojili. In oni so dokazali, kje lahko nastopili.
Tako da, hvala vam. Nekateri so se malo arcenerali iz tiste zdrave pameti, ki sem jo napovedal, pa za kjero sem prosil. Z nami, rekel tako, predvsem duhovno, tudi pater Bogdan, in to vam prosim za zdravo pamet. In naš velik zaveznik in nas pri vseh tih prizadevanjih podpira, pa upam, da nas bote podpirali tudi. Tako mi jedi, pa vas ne prosim za, da je kakšen, bodite kritični. Jaz tudi obljubim, da bom kooperativen z vami. Ampak veste, kaj nam je cilj. Samo en skupen cilj imamo. Tale hokej moramo krele obdržati. Nikako ne smemo dovolj, da bomo imeli lepo dvorano, kateri se bojo jagale pod gano. Tako da je to. Gremo lahko na točko razlog.